In sva že nazaj, spremljamo matchup med Frixijem in The Stinkere. Sicer smo malce zamudili začetek, ampak nič kritičnega. In tukaj zdaj vidimo, da sta se oba igralca odločila v bistvu za midlane čempe. Sedaj smo nekako večinoma spremljali te AD carry-je, Caitlyn, Lucian. Sedaj pa vidimo Orianna za Frixija in Zoe za The Stinkere. Zanimiva izbira. Ja, nekako glede na ime bi mogoče pričakoval kakšnega Twitcha, ja, kar bi verjetno tebe navdušilo, ampak, ampak ja, zanimiv midlane tokrat matchup, sploh glede na to, da je blind pick, ne vem, mogoče sta pobanala vse tiste ta boljše AD carry ali pa kaj podobnega in potem sta se preprosto za to odločila. Sicer vidimo, Frix je kar hitro prevzel kontrolo nad igro, ja. Ampak Zoe je nevarna za all in. Zoe se mi zdi je predvsem iz tega vidika, če zadane dober Sleepy Trouble Bubble, lahko hitro potem poskuša olinati. Dva dobra komba potrebuje, se mi zdi, da. In Frixi lahko, kljub temu, da ima prednost, vidimo, evo, en zadet kombo, še basic in je tako izenačen, no. Ja, res je, tukaj v bistvu Frixi mora paziti, da ne naredi napake, da podoža te Zoine spele, ampak Frixi tudi kot nekdanji midlaner, ko je še veliko bolj igral ligo, verjetno zelo samozavesen tudi na Orianni. Ja, nekako ne predstavljam si, verjetno bo precej jezen, če to izgubi. The Stinkere, se mi zdi, verjetno spet kakšen od igralcev zista, vsaj drži se precej dobro. Level 17 smo sicer videli, da je račun, tako da po moje igra bolj na isto. Kar veliko igralcev imamo, ki so sicer imajo maine na isto in potem nekako težko jih je določiti, kako dobri so. Videli smo prej CEO Fortuna, ki je sicer na koncu naredil napako, ampak držal se je v CS-u nasproti z Diamondom nekaj časa perfect CS-ov, potem sicer ja, naredil napako in izgubil, ampak tudi tukaj The Stinkere se solidno drži proti Frixiju, ki je sigurno favoritno. Vse ja. Glede na ime, eno najbolj slovečih imen na tej slovenski LOL sceni. Ja, res je. Sicer nekaj izgubljenih minionem je bilo videti prej po Taurijem, ampak še vedno v prednosti Frixi. Tudi pač full health, precej damage-a, konstantno dela na The Stinkere, tako da tukaj kot verjetno bo naredilo razliko, če The Stinkere zadane ta svoj ja, sleepy. Ja, pa res, Zoe, ja, za razliko od kakšnih drugih čempov, ki imajo potencial ponavadi za all-in precej nizek, je Zoe en od tistih čempov, ki lahko izvede tudi tower dive, tudi če igraš pri drugem towerju nekako. Enkrat, ko je level 6, ko ima tisti ulti, flash, tudi vidimo, da je vzel flash, kar se mi zdi, da na Zoe je precej v redu izbira za razliko od kakšnih drugih čempov, ker Zoe nekako potrebuje ta mobility in ja, lahko odigraš še tako varno, ampak te vseeno lahko bije tudi precej zadaj, precej varno postavljenega. Če mu uspe res zadeti dober Sleepy Trouble Bubble. Tako da v bistvu lahko vidimo, da The Stinkere verjetno vseeno ima precejšnjo zaupanje vase, kaj ti... Frixi pa je pozabil iteme najprej. Ok. Se je malce sprehodil iz baze in potem nazaj. Se je ni bil še preveč daleč, tako da no, na srečo ni večje krize. Frixi je šel v shopping, tole je kar si vzel čas. Tudi najprej vzel 4 Durance ringe, potem prodal enega, vzel en 0 Magic Mantle. Mogoče naj jo posluša, se je malo ustrašil tega all-in potencijala. Medtem pa The Stinkere pridno puša v nasprotnika v tower. Sedaj vidimo, da je razlika v CS-u že veliko manjša. Kot pa sem prej hotela reči, The Stinkere verjetno vseeno precej samozavestno, kajti Zoe ni ravno eden najlažjih herojev v League of Legends. In tukaj v bistvu moraš imeti kar precej zaupanje ja, vase, da upaš nekaj takega igrati. Tem, ok, Frixi pa agresivno z ultom, precej damage je naredil na The Stinkere, on uporabil je tudi Ignite, ampak The Stinkere bo preživel. Saj ja, tale ima fight. Tudi pote, ima tudi pote v runah, te vidimo. In mislim, da se bo tudi pohilal precej dobro, če ne bo predolgo jih šparal. Tudi vmes smo videli, da je dobil redemption od Minjona in tudi to ga je tukaj ohranilo malo bolj zdravega, kot bi mogoče bil. Razlika v CS-u pa
pet minionov ni nič kaj, kako bi rekel, nič kaj pretresljivega za Frixija. No? Predolgo si je vzel za tale shopping in je nekako zapravil tisto, kar je v early levelih priboril. Sicer tukaj zdaj nekaj zgrešenih minionov za Stinkereta, ampak dvoboj je še vedno odprt, no, še kar naprej mu sedaj ne gre ravno si jesanje. Frixi sicer z malo manj manj, ampak zelo agresivno, z auto-attacki v bistvu spravil Stinkereta na zelo malo helta. Ja, očitno bo mogel tukaj backati Stinkeret. Ja, tako je videti. To mu je tudi uspelo očitno. Zdaj pa se je razlika v CS-u precej povečala. 17 minionov. Ja, bomo pa videli, če bomo tokrat uspel nakup Frixijo. Prej smo videli, ena največ težav je imel predvsem v storu. Tam je izgubil precejšno število CS-a. Aha, očitno se je odločil, da želi buce z Magic Resistom, zato da res bi bil varen na lejnu. Po moje ve, da v CS-u te igre ne bo zgubil, zato se boji predvsem Olina in spoštuje to z svojim nakupom. In tudi Orianna ima svoj shield, zato se mi zdi, da ima trenutno kar precejšno prednost, no, po tistih prej solidnih tradih, ja. Zelo dobre multu. Zdi se, da je sedaj videti, kot da Stinkeret red se malce se že boji, kajti približujemo se tej magični številki 100 CS-a. Sedaj tukaj sicer poskuša vedno zadeti svoje spele, ampak mu ne uspeva ravno najbolje, medtem ko Frixi ponovno zadev svoj ulti. Ja, ampak tukaj je pa dobil, da Stinkeret od minjona barrier spet in ta Zoe in dvojni v mu kar precej pomaga, precej dobre samo ja. Dobiva, no. Res je. Kdaj pa kdaj lahko dobiš kaj precej nekoristnega tudi s tem in potem ni tako dobro, kot pa recimo in prej Redemption je bil kar v redu za te 1v1-e. Lep. Ok, tukaj smo sedaj videli, kakšen damage lahko naredi Zoe. Ja, sedaj pa Stinkeret začel pritiskati. Frixi je sicer postavljen precej varno, potrebuje pa še 3 minion wave, tako da Stinkeret ima še nekaj časa. Ima tudi dovolj mane, ima tudi Ignite. Sicer barrier je nazaj za Frixija, ampak in padel je tudi Hextech Protobelt, ki ga je tudi lepo pobral. Ampak potem škoda, ker je zgrešil tale Sleepy Trouble Bubble in še gre. Stinkeret gre agresivno, ampak Frixi. Ampak uporabil je svoj Ignite. Frixi se drži svoj Ignite nazaj. In mogoče ga bo to stalo kila v bistvu v naslednjem fajtu, če bo do njega prišlo. Frixi verjetno ne sme uporabiti svojega Ignite, da mu ga ne bo pobral. To, tako je. Se mi zdi, da mora je ta njegov summoner spell do konca igre nekako off limits. In sicer Stinkeret ga sedaj je spravil težko situacijo, ampak mislim, da bo to svojo CS razliko Frixi znal kronati zmago. Nekako potrebuje 2 minion wave-a, preden bo Stinkeret nazaj, jih bo skoraj da že dobil. No. Ja, v bistvu Stinkeret tu zmanjkuje časa. Zmanjkuje časa, da bi naredil nek play. CS razlika je verjetno prevelika, da bi lahko karkoli naredil. Tukaj bi moral narediti Frixi, res eno ogromno napako. Tudi vidimo, ampak 5 potionov je vzel. Ima 93 farme, 2 wave-a. Še 6 minionov potrebuje Frixi za zmago tega meča pa proti Stinkeretu. Če tale wave perfect po farma že s tem wave-om zmaga, ja. Frixi, evo, vidimo. Tako kot smo to prej rekli. To so te taktike potem. Preprosto, zakaj bi riskiral, če ni potrebno, če lahko zmagaš varno. In igralci se tega zavedajo, igralci to delajo. Videli smo Guthrie, ki je prejšnji teden to stalno počel, igral varno, tudi preveč varno, mogoče kdaj pa kdaj, ampak če veš, da si že skoraj zmagal, preprosto počakaš, da nasprotnik spuša wave in potem ga pod turretom pofarmaš z ultom, z vsemi ability in zmagaš na ta način.
ni lepo, je pa učinkovito. Ja, res je, želja po finalu, želja po zmagi in nagradi je vsekakor prisotna pri igralcih. In zakaj bi riskirali, če pač lahko to dobijo precej, s precejšnjo lahkoto? V bistvu, okay, sedaj pa vendarle agresivno, Friksi. Agresivno. Še en ulti, ampak tole je zdaj še dva miniona, še en minion in tole bo... Interet sicer poskušal Ohlin, ali ga bo še ubil tu, ja. Ja, tukaj se je Friksi odločil za zmago v stilu in na zadnje v bistvu ga je še ubil, hkrati tudi dosegel 100 miniono, tako da tole je bila res dvojna odlična igra, dvojna zmaga za Friksija, ki se sedaj pomakne naprej v naslednji krog. Res zanimiv matchup, me veseli, da smo videli tudi nekaj drugega, ne samo teh klasičnih Lushan, Caitlyn zadeva, ampak tole je bilo kar zanimivo. Zadevo, ja, no? Tokrat sta se dva midlanerja, res na midlane champih, borila, Friksi je na koncu odigral taktično precej v redu in na koncu tudi to krono z killom. Ja, tako je. No, midva greva na kratko pauzo, ostanite z nami, se vidimo kmalu.